Pozdravljeni. V tem posnetku vam bomo na kratko predstavili, kako na portalu Erasmus Dashboard upravljate s podatki o svoji organizaciji in z uporabniškimi pravicami na portalu. S podatki o lastni organizaciji upravljate v sklopu My University. Klik na General Info vam pokaže splošne informacije o organizaciji. Accounts and Access vam omogoča upravljanje z dostopom do portala in uporabniškimi pravicami posameznikov, ki prihajajo iz vaše organizacije. Pod Organizational Units določite svoje organizacijske enote, na primer članice univerze. Pod My Settings uredite tiste nastavitve, ki jih uporabljate le vi osebno. Preko povezave COVID-19 pridete do vmesnika za opis stanja na vaši organizaciji glede gostovanja tujih študentov in osebja v kontekstu COVID-19 omejitev. S klikom na povezavo Logout se odjavite iz Erasmus dashboarda. Del podatkov, ki jih najdete pri splošnem opisu organizacije, se črpa iz baze nosilk Erasmus univerzitetne listine. Kratko, splošno predstavitev svoje organizacije pa napišete sami. Ravno tako sami vpišete podatke o pomembnih povezavah in kontaktnih podatkih svoje organizacije. Skupine uporabnikov za svojo organizacijo določite v sklopu Multi-User Access. Konkretne uporabnike in to, kateri skupini pripadajo, določite v sklopu Account Management. Uporabnik Erasmus Coordinator ima cel nabor pravic, ostali uporabniki pa glede na to, kateri skupini pripadajo in kakšne pravice ima ta skupina. Pod Organizational Units določite svoje organizacijske enote, na primer članice univerze. Pri tem naj vas vodi misel, da je organizacijska enota najmanjša enota, za katero boste sklepali medinstitucionalni sporazum. V razdelku My Settings lahko vidite podatke o svojem uporabniškem računu ter pripravite predloge elektronskih sporočil. V razdelku COVID-19 označite odločitev svoje organizacije o tem, ali boste sprejemali tuje študente v akademskem letu 2020-2021 in kakšni so drugi pogoji sodelovanja v okoliščinah COVID-19.